Pozdravljeni v podkastu iz Centra Gol. Oddaja namenjena vsem, ki želite nogomet spoznati poglobljeno in strokovno. Igor in Ace bo v center postavljala goste z področja nogometa in športa nasploh. Najbolj razširjena igra na svetu je veliko več kot le zmaga in poraz. Vabljeni, da z nama spoznate vse, kar nogomet ponuja. V primeru, da se vam podaje všeč, vas vabimo, da našečkate in sledite na vseh pomembnih podcast platformah, kot so Spotify, Deezer, Google Cast, Apple Podcast, Union, ter na ostalih pretočnih vsebinah, ki jih še dodajamo. Najdete nas tudi na Facebooku in YouTubeu, kjer bomo veseli vaših všečkov in vas vabimo, da ste naši sledilci. S tem boste na tekočem z novimi oddajami in dogodki, ob tem pa nam boste pomagali, da bo oddaja še boljša v prihodnje. Vaši všečki in število sledilce je za nas ključno. Hvala vsem, ki nas sledite in nas še boste. Zdravo, Nace. Igor, pozdravljen. In lep pozdrav današnji center oddaje, Slavko Vinčič. Lep pozdrav obema. Zdravo, zdravo. Slavko, mi smo tako kot vedno že prej se pač slišali, pogovarjali, kakšne bojo teme. Nakazal si nama zelo hitro, da določene teme se ne smemo pogovarjati. Ampak nas ne zanima v tej oddaji, kdo je kaj se odločil, pa zakaj je bilo nekaj prav, pa zakaj ni bilo prav, kdo bi mogel biti rdeč karton ali še hujšo kazen. Nas res zanima v tej oddaji, kaj sodniki počnete, kako se delajo pravila igre in še kaj druga. Tako da... Jaz verjamem, da nam bo zabavno, Nace, ti veš, da nam bo, ne? Definitivno. Sodniki je vedno fajn debatirati, kadar lahko debatiraš z njimi, ker me tekmo ti ne pustijo kaj dosti. To je res, ne? Časa me tekmo. Ja, ni časa za to, ne? Se preganja, da moramo čim hitreje igrati. Ok. Slavko, dejmo mogoče res štartati s tem, to smo se tudi pogovarjali, predodajo že, kako se nogometna igra ali pa pravila nogometne igre ustvarjajo. Vemo, da pač prva pravila so postavili Angleži že zelo, zelo daleč nazaj, ne? Ampak mi vidimo zdaj, vsako leto se pravila spreminjajo, kaj botruje temu, kje se pravila spreminjajo, kdo je tisti, ki so glavni pobudniki za to, da se pravila spreminjajo. Ja, v bistvu trebam iti prvo nazad zgodovino, ne, tako si že rekel, je prva pravila so sprejeli Angleži leta, mislim, da 1882 že, na kar je pol bil ustanovljen tako imenovani internacionalni board, torej IFAB, leta 1800, par let kasneje, 86, mislim, da, kateremu sta, v bistvu so ga sestavljale štiri glavne takrat nogometne organizacije na otoku, torej Škotska, Angleška, Wales in Irska. In v bistvu so nekako oni začetniki teh pravil nogometne igre. Par let kasneje se, torej, cirka pred prvo svetovno vojno se jim pridruži FIFA in v bistvu danes internacionalni bord, ki je odgovoren in ki v bistvu piše pravila in sprejema spremembe pravil, je sestavljen torej iz FIFA in njenih seveda pod FIFA vseh članic in teh štirih v bistvu začetnikov, torej Irske, Angleške, Škotske in pa Zveze Velsa. Da bi se pravila sploh spremenila, je potrebno najmanj šest glasov. Torej FIFA ima štiri in ostale štiri imajo te posamezne članice. Tako da, v bistvu, da bi se sprejelo pravilo, je potrebno najmanj šest glasov za. Kdo so pa ti ljudje, ko predstavljajo v bistvu te glasove? V tem internacionalnem bordu oziroma IFAB-u so v bistvu je več teles od tehničnih do raznih organizacijskih in vseh in jih sestavljajo v bistvu vsi strokovnjaki, z področja sojenja, nogometa, bivše zvezde, bivši vrhunski sodniki. V bistvu je sestavljena iz več, kak se temu reče,
pomembnih ljudi, ki so delovali oziroma delujejo še vedno v nogometu. Recimo, če na pamet, samo omenim sodniškega vidika, je tudi član, torej odgovorni za sodnike pri UEFI, torej Roberto Rossetti je en od teh, prije Luigi Collina, pol imamo Zvonimira Bobana od nogometa. Pa če omenjam samo nekatera imena, ki jih definitivno poznamo, tako da predno se prejme neko pravilo, moramo biti sigurni, da se je sprejelo, da je šlo čez mnogo, mnogo filtrov tako, teh strokovnjakov in z nogometnega vidika in z sodniškega vidika. No, pa predlaga sploh, da bi mogoče do neke predlagajo različna telesa. Mislim, različni ljudje. Ne, v bistvu to se, AIFAB se srečuje dvakrat na leto, so torej uradni sestanki, in na teh sestankih se razpravlja o morebitnih spremembah ali pa, ne vem, pomakljivosti, ki se pojavljajo skozi sezono. Ne. Različni so primeri, ne vem, nekih, če gledamo sodniškega vidika, različni primeri, ne vem, razne situacije, ki so se zgodile, pa se pol, ne vem, razpravlja o tem, ali bi mogoče bila dobra kakšna sprememba glede na to, kaj se je zgodilo in tako naprej. Zdaj, podrobnosti je brez veze hoditi, ampak zadnja leta je res prišlo do ogromno teh sprememb pravil nogometne igre. Z sodniškega vidika so celo malo poenostavljena. Glavna sprememba, ki jo verjetno poznamo vsi, je, da ni več tega trojnega kaznovanja, ko gre za kazenski udare, čisto priložnost, da v primeru, ko ni je bil namen igra za žogo, torej na športni način priti do žoge, pa je vseeno storjen prekršek, je v bistvu zdaj ni več kazenski udarec in izključitev igralca, ki je bil v čisti situaciji za doseganje zadetka oziroma sam pred vratarjem, kak bi rekli laično, je zdaj to rumeni karton. In še ogromno nekih drugih sprememb pravil nogometne igre, ki so se zgodile in se pol v bistvu čez prakso vidijo, da treba mogoče malo modificirati, zato je mogoče zadnji dve, tri leti prišlo do malo več teh sprememb. Popravkov v bistvu nekih sprememb. Ja, ne? Ker ja. Zelo velika težava pač nastane, jaz normalno sem prihajal tudi, ko so se spreminjala pravila. Ne? Sem, ne vem, ali kot vodja nogometne šole, ali kot trener prihajal zraven na ta dodatna izobraževanja, pa je bilo kar dost polemik, kako bo to v praksi izgledalo. In se je dostkrat, ne vem, tako se je zdaj offside vaš čas malo spreminjal, ne? Tudi ja. Igra z roko v kazenskem prostoru, pa na koncu to, kar si zdaj rečemo ti povedal. Ne? Ampak je zelo težko je, če TV komentatorji ne poznajo pravil in potem sodijo dodatno poleg vas. Ne? In potem je mnenje javnosti lahko zelo zavedeno, glede kaj je pravilna odločitev in pa kaj ni pravilna odločitev. Kaj imate pa vi pol te težave, recimo znotraj vseh teh krogov, ne? Ja, v bistvu to je res. Ne. Mogoče ni samo krivda, na sodniški strani, zato da bi javnost bila obveščena o raznih spremembih pravil nogometne igre oziroma trenerji, funkcionari, klubi. Se mi zdi, da je malo ljudi, ki res se posveti, ki jih to toliko zanima, poleg tekočih problemov, s katerimi se srečujejo v svojem poslu, da bi hteli biti toliko up to date, ker mi smo definitivno odprti za vsaka vprašanja, tudi imamo, ne vem, na Zvezi nogometnih sodnikov Slovenije, en portal, ki je lahko v bistvu vse razne situacije vprašajo in sem prepričan, da bi bil odgovor hitro podan. Je pa res, da bi v bistvu glih to ustvarja tisto javno mnenje. Če je TV komentator ni podkovan s pravili nogometne igre in kak pride do neke konfuzne situacije ali do neke sporne situacije na nevelikih tekmah in če ni v bistvu ta prva informacija prava, ampak je neka, ki ni osvežena oziroma ni pravilna za sodniškega tehničnega vidika, bolje tista stvar, ki jo on pove na televiziji, v bistvu javnost se prime, ne, kaj je logično, ne, mislim, še prva novica je vedno najmočnejša novica, ne, če jo pol
nekak kasneje tudi demantiramo, nima take moči kot tista prva, tisti first minute. Sploh, če je kontroverzna. Ja, pa kontroverzna. Zanimive so pa vedno kontroverzne. Ja, normalno. Ker moramo reči, da mi imamo zelo močne ljudi tudi, kar se tiče struktur funkcionarjev na UEFI in pa na FIFI. Ne? Zdaj, nismo samo sodniki močni, če zdaj tako rečemo, do tudi te bomo še malo kasneje predstavili, še bolj, kdor te slučajno ne pozna. Jaz mislim, da te zdaj že vsi tisti, ko nogomet malo spremljajo, vejo, kdo si. Ne? Ampak imamo tudi funkcionarje zelo močne, ki so tu zraven, potem tudi v tej sodniški organizaciji na UEFI. Ne? Tu daleč mi sežemo. Ne? A tudi naši ljudje tu zraven pol sodelujejo pri soustvarjanju teh pravil. Ja, zdaj, ko se pogovarjamo pravilno nogometne igre, treba reči, da je častni predsednik Zveze nogometnih sodnikov Slovenije, Vladimir Šajn, in v bistvu en od tolmačev pravila nogometne igre, ne samo v Sloveniji, ampak tudi pod odkriljem UEFE in en od član od sodniške komisije v UEFI. Tako da res v bistvu se lahko pohvalimo z tem, da v bistvu sodniški svet v Sloveniji ima enega takega človeka, od katerega lahko s prve roke takoj, kako se nekako učimo, updateamo glede pravil raznih tolmačenj in vsega. V bistvu zelo velika stvar za. Ker tu bi jaz tudi nekaj rekel, jaz sem imel pač enkrat srečo, da je Šajn nam predstavilo tudi, ali pa tolmačil spremembo pravil. Ne? In moram reči, da takrat tudi zame je bilo eno velika, mogoče sprememba na pogled na sojenje. Ker je zelo preprosto rekel, lejte, pravila so postavljena takšna, sodlo se bo tako, če vam všeč ali pa ne, tako bo. Se pravi, mi lahko zdaj tu sedimo 5 ur, pa se pogovarjamo, je to dobro, je to slabo, ampak to je že sprejeto. Na strani FIFA je bilo sprejeto in mi ne bomo več tega spreminjali in smo mi samo še sedeli, poslušali. In moram reči, da od takrat naprej tudi jaz malo drugače poskušam reagirati, rečemo na sodnike. Ne? Eno, pač vemo, vsake neke čustvene stvari so, ko se tekma odvija, pa ko ti poskušaš nekaj reagirati, ampak na koncu sodnik ne bo spremenil pravil. Ja, seveda, ker mislim, jaz vem, odkud to izhaja. Ne? Javnost, ne, pa tudi, tako ste rekli, vi si predstavljate, da pravila nogometne igre piše samo sodnik. In sodnik je tisti, ki ni igral toliko nogometa, ki se ne razume tak nogomet. Ono, mislim, takšen občutek vsaj dobim. Ampak če se vrnem na tisto stvar, na tisto temo od začetka, ko smo se pogovarjali, torej, pravila nogometne igre ne sprejmajo samo sodniški svet, ampak v teh telesih, da pride do spremembe pravil, sodelujejo bivši vrhunski nogometni igralci, bistvu, ki predno je nekaj sprejeto, definitivno tudi iz svojih izkušnj iz igrišča pove, ne vem, kaj je to namerna igra z roko, kaj je namerni gib, pa ogromno teh nekih drugih, kako lahko rečem, subjektivnih stvari, kjer mora biti vključen tudi neke vrste igralci, da so pravila bolj nekako naravno napisana, ne pa samo striktno po knjigi, pa je pol to vse skupaj, ne vem, izpade umetno. Tako da, ko rečejo pri nas trenerji, ne vem, kakšno je to pravilo, niste nikoli igrali nogometa, on, prijamite, da je ajfa. Tisko, kaj je sprejel, je. Sestavljena od mnogo, mnogo, kak se temu reče, bivših vrhunskih igralcev, kot sem rekel, in vsega. In pa sodnikov iz prakse. Koliko je pa recimo zdaj v zadnjem obdobju tudi govora o res mogoč velikih spremembah, ne vem, koliko je to daleč, koliko ni, da bi se, ne vem, igralni čas spremenil ali pa še kaj drugega. Koliko velike so te spremembe za sprejet, koliko časa recimo se sploh o tem prej pogovarja, pred javnost kaj dobi, koliko časa terja, pa kak je pol proces uvedbe tega, ne, se tudi na VAR bomo še pol prišli. Verjetno se te stvari tudi testirajo na kakih testnih turnirjih. Pa da, sigurno. V bistvu zdaj podrobnosti ne bi vedel, v bistvu vem enako, ko vidi dva tisto, kaj prečitam iz časopisa. Vem, da je prišlo z strani
Arsena Wengera, ki tudi sodeluje v, med drugim v, v teh telesih, do različnih predlogov za spremembe teh, v bistvu to bi že bile fundamentalne spremembe o času trajanja igre in to, ampak ne poznam podrobnosti, vem pa, da predno bo to, če bo, ne, predno bi to stoplo veljalo, bi bila, je to dolgotrajen proces raznih dialogov, debat, testiranj na, verjetno na mlajših selekcijah, da bi to se na koncu tako prišlo. Par let gre potem. Mimo. Ja, si sigurno, mislim, da je to ker dalečno. Ok. A, se predstavimo mi počas na, na, na drugo temo. Slavko, ti si, da rečemo tako, dosego zdaj v sodniški karieri skoraj vse, ne? Razen da sodi še kako finale Lige prvako ali pa finale kakega evropskega pa svetovnega prvenstva. Praktično si ti, se pravi, FIFA sodnik, sodo si zdaj na evropskem prvenstvu, tudi v izločilnih bojih, kar je zagotovo pač neka nagrada, ne? Sodiš redno Ligo prvakov, redno tudi zdaj te kvalifikacijske tekme, si vključen in ponavadi in na prvi in na drugi tekmi, ne? Takrat, ko je v paru tekma. Ne? Koliko je ta pot dolga, da prideš ti do tega in kaj vse more biti tu vmes zraven, da nekdo pride do tega? Kdaj si ti sploh začel se ukvarjati s sojenjem? Ja, torej jaz sem sodnik od leta 2001, to pomeni že polnih 20 let, 21. leto teče. Ta pot je zelo dolga. V bistvu bi jo lahko primerjal z potjo enega mladega igralca, ki začne pri pionirjih, pa na koncu uspe priti do nekega približno takšnega nivoja, kot govorimo zdaj z sodniškega vidika. Ne. Da igra Ligo prvakov, ne? Pa reprezentančni igralec. Ja. Pa mogoče ne Ligo prvakov, ampak že da igra v Ligo Evropa, ali pa to je že velik uspeh. Ne. V bistvu procentualno vam lahko povem, da mislim, da enako toliko igralcev procentualno uspe, da pride do tega nivoja kot sodniko. Faktorjev je več. V bistvu, zdaj, če se vrnem na sojenje, torej začneš kot v medočinskem društvu, ne, torej regijsko se organizirajo tečaji za nove sodnike, prideš tja, so razna predavanja iz pravilno nogometne igre, tako iz knjige kot iz raznih klipov, torej videoposnetkov, da, ker se v bistvu prvič srečuješ z nekimi takšnimi stvarmi, zatem sledi izpit iz pravilno nogometne igre. To bom zdaj kar hitro šel skozi, da ne gremo v podrobnosti. Praktični prikaz recimo raznih znakov tega na igrišču in pol začneš v bistvu soditi starejšim, mlajšim dečkom na medočinski ravni, torej, ne vem, Maribor, Velenje, Celje, Koper, Ljubljana, Prekmurju in tako naprej. Odvisno od kvalitete, odvisno od raznih drugih faktorjev, pol iz starejših dečkov greš na kadetsko ligo, mladinsko ligo, to govorim se o tem regijskem nivoju, o tem nivoju... To še ni državni nivo sojenja, ne? Ne, to še ni državni nivo sojenja, torej pol prideš do recimo članske lige. Recimo zdaj, če rečem v Mariboru, imamo recimo dve članske ligi, smo imeli takrat, in ko odsodiš recimo 15 tekm prve članske lige, imaš možnost, te ima možnost društvo, v katerem sodiš, torej medočinsko društvo nogometnih sodnikov Maribor v tem mojem primeru, predlagati za nek republiški nivo, torej na nivo Zveze nogometnih sodnikov Slovenije in Nogometne zveze Slovenije. Pa se te tu že ocenjuje, že imaš ti ocenjevanje? Ocenjuje se te cel čas, tudi na medobčinskem nivoju te ocenjuje pač kontrolori z tega medobčinskega nivoja, ko prideš na republiški nivo, pa pač pol vsi kontrolori. To je bilo tudi doskrat, ne, da paste danes sodnik ima kontrolo, ziher bo hitre kartone vlekov. Ja, bo po PS-u. Mogoče je nekaj na tem. No, in pol v bistvu te predlago in danes imamo tak, da ko te predlagajo za ta neki republiški nivo, v bistvu te predlagajo za tako imenovano skupino mentori talenti.
Skupina mentori talenti, torej sestavljena, torej talenti so razdeljeni na tri nivoje. Tretji nivo, drugi nivo, prvi nivo so že ponavadi sodniki A liste, to pomeni sodniki republiškega nivoja, ki lahko sodijo tretjo, drugo in kasneje tudi prvo slovensko nogometno ligo. To pomeni, kaj pomeni tretji nivo? Tretji nivo pomeni, da si pač neki talent, ki te zdaj spremljajo tudi kontrolori z drugih društev, da imaš mentorja nekega, ki te usmerja, piše svoja poročila, si ocenjevan non-stop in pol spet, korak za korakom, torej tretji nivo, drugi nivo in na koncu, kot sem že rekel, prvi nivo, ki je pa že lahko tretja, torej A lista, to pomeni tretja liga, druga liga, prva liga. Greš čez po domače rečeno, čez sito in rešeto greš, dokler lahko prideš, če kdaj sploh prideš, ne, do neke tretje lige ali pa še pol do druge lige ali pa celo do tistega, kaj je verjetno so sanje vsakega sodnika, ko prvič obuje kopačke, ne, da bi prišel do prve slovenske nogometne lige. Če, koliko si ti rabo do prve slovenske lige? Koliko let je to pravi? V tistih časih sem rabo 7 let. 7 ali 8 let, da sem dobil kako poskusno tekmo prve lige. Ker vem, da tudi rečemo, jaz sem večinoma sicer deloval, ali pa zelo dolgo sem deloval, prva kadetska mladinska liga, pa je potem zelo veliko zame kvalitetnih sodnikov, ne, ki so imeli kontrolo na tekmo, pač veš, da ne bo pobegnilo, ne, v neke ekscese, so kasneje se odločali, da bojo šli v linijske sodnike, ker so lažje napredovali. To drži pri vas sodnikih? Ja, mislim, delno drži, ne, torej sodnik, tak in tako, ko začneš na tem, ko sem rekel, regionalnem nivoju, torej na nivoju društev, večina vsi začnejo soditi, zato ker mlajši dečki, starejši dečki pri nas niti nimajo, ni pomočnikov sodnika, ne, v bistvu si tam na igrišču, ne. In pol čez ta proces, ko ga nadaljuješ, se že vidi, če je kdo je v bistvu za nekaj več za glavnega sodnika, dalje kdo pa ne, ker vseeno glavni sodnik že od začetka mora pokazati neke, ne bom grobo rekel, ampak neke kvalitete vodenja tekem, vodenja igralcev, malo večja fizično pripravo, ono gor dol, ampak to ne pomeni, da tega pomočnik sodnika nima, ne? Pomočnik sodnika ima danes zelo, zelo zahtevno delo in so res veliki specialisti v svojem delu. Ne? Ampak se pravim, v tem zgodnem obdobju se že pol sodniki odločijo, aha, jaz meni bolj odgovarja, da sem glavni, meni pa bolj odgovarja pol, da grem se sprobati kot pomočnik sodnika in pol sta to dve totalno različni funkciji. Ne? Jaz zdaj govorim o začetkih. Ne? Kasneje, ko ti prihajaš na republiški nivo, sta to, kot sem rekel, že totalno drugi funkciji, ki zahtevata drugo vrsto treningov, drugo vrsto izobraževanja, totalno drugačen pristop. Ne? Tak da, če zdaj tak rečemo, ko si četrti sodnik, se prav vedno želiš, da če se bo kdo poškodoval, ne se glavni, sam da se linijski ne bo. Četrti sodnik je tak in tak, ja, seveda, ker v bistvu jaz malo enkrat se probil kot pomočnik sodnika, spomnim se takrat na začetnih korakih sojenja, pa zdaj tak včasih na nekih treningih tega offside-a in to, mislim, ti fantje so res specializirani, to je, zamislite si, z eno oko imaš trenutek oddaje, z drugo oko loviš, kak se reče temu, linijo zadnjega igralca in to v centimetre, mislim, res so... Res ampak so, dan se res to postal na, zelo na centimetre, ne, pa v zelo veliki hitrosti, ne. Dobijo premal kredita za to, kar delajo. Pa se strinjam. Zajebe za par centimetrov, pa, ja, in pa ga vsi plačimo pozobeti. In on ko naredi napako, je to v večini primerov ključna napaka. Ne? Ker lahko gre igralec sam proti golu, ali pa mislim, je razveljavljen gol neopravičeno. Se pravim, pa je na tnalu pol še par tednov zaradi tega. Ne? V bistvu ja, seveda. Je to... seveda mislim, res, kapa jim dol. Kdaj pa pol, recimo, v tem procesu pozno za začet, recimo biti z neko ambicijo, če želiš soditi ali prvo slovensko ali pa še kaj več ligo?
Verjetno je tako tudi pri igralcih, a ne enkrat, mogoče malo pozno. Zdaj sploh je trend, da se da ti sodniki že pri 18 letih začenjajo. Ne, pri 18 letih je nekje poprečje zdaj, da prihajajo sodniki na te začetne tečaje in kasneje. Se to so verjetno tudi leta, ko kot igralci mogoče vidijo, da ali jim ne ustreza, ali da so kakje poškodbe bile, pa se mogoče preusmeri pol iz tega. Se strinjam. Pa pol je še dovolj časa, ker danes je res ta proces malo drugačen, ko je bil, ko sem jaz v tistem času začenjal, ko sem rekel, ne vem, 8 let do približno neke priložnosti na prvi ligi z par tekmami. Danes je to kar malo daljši proces in res iz teh programov Por Mentoli Talenti pridejo že izluščeni, zelo kvalitetni sodniki. Mislim, treba poudariti, da se v Sloveniji res zelo, zelo dobro dela na tem nivoju in se ni bat, da bi kdaj prišli v situacijo, da bi bilo, kako naj rečem, globalno, da bi imeli neko kvalitetno sodnje. Ja, se to se pogovarjamo, trenerji, da ste zagotovo ena boljših organizacij po organiziranosti v Sloveniji. Mislim, ne poznam točno organiziranosti trenerja, ampak poznam pa organiziranost evropskih sodnikov za strani UEFA in vam povem, da je to identično prenešeno na slovenski prostor, da se dela skoraj identično in to je pa zelo visok nivo. Čuj, kak je pa pol občutek ta, ko si prvič, ne vem, sodo prvo ligo našo ali pa pol šele, ko si pa, ne vem, dobil tudi neko tako tekmo, kot je, ne vem, Liga prvakov ali pa ko si izvedel, da si v krogu sodnikov, ki bo evropsko sodilo? V bistvu je težko opišem zdaj, da točno občutke, ne, definitivno gre za neko pozitivno tremo, po drugi strani za veliko odgovornost do tistih, ki so ti zaupali, ne, nekaj takega, obenem pa tudi za velik ponos, ne, da kaj se v bistvu dogaja s to kariero, ampak mislim, da bo to šele prišlo za mano. Zdaj sem nekako skoncentriran, bolj vedno tekmo po tekmo, niti ni časa nekaj razmišljati o nekih, ne vem, uspehih ali pa, kak naj rečem, temu. Ampak je definitivno oboje. No, to je neke vrste trema, stres, po drugi strani pa odgovornost in ponos. Ker to lahko zagotovo povabimo tudi vse, ko poslušajo na UEFA-ni strani, je ta man in the middle, si ga lahko vsak pač pogleda. Ne? Ja, zelo dobra. Koliko je tu v bistvu pritiskov in vsega ostalega. Zdaj, če tako malo nadaljujemo iz tega tvojega sojenja, ti pač slovenske igralce več ali manj verjetno poznaš. Ne? Tisto, kar igra prvo ligo, to, kar ti sodiš, to tebi načeloma ni nek problem. Ne? Veš približno, kako bo tekma potekala, kdo bo pritiskal, kdo bo visok, kam tudi se taktično verjetno malo bolj postavljati. Ne? To rečemo tudi v tem man in the middle je prav izrazito, ko kaže, zdaj ne vem točno, enega od teh najboljših sodnikov, ne, kako taktično razmišlja, glede na to, kam bo vezni igralec ali pa napadalec preigravo ali pa vodo žogo, da ne bo njemu v napoto. Ne. Mi je bilo prav zanimivo. A to ja. se to redno vi pripravljate na vse tekme, tako, zato sem rekel, verjetno za slovenski prostor malo manj, ne, ker pač si bolj redno v stiku z temi igralci. Kaj pa to pomeni pa za tujino, sploh za klube, ko jih ne poznaš ali pa ko prvi sodiš? Ne, tako, ko so... Torej, na tem nivoju, torej Lige prvakov, Lige Evropa, v bistvu imamo dva Italijana, ki sta zadolžena torej za ta taktični pristop sodnika do tekme, torej pred vsako to tekmo dobiš v bistvu v PowerPointu ene take slajde, v kateri se nahajajo tudi posnetki raznih stvari, pomembnih za nas, torej če grem malo bolj globoko, recimo, ali se igra pri udarcih iz kota določene ekipe, ali se branijo cona, ali branijo možmoža, kateri so troublemakeri, kdo je, če vrnem, kdo, na koga največkrat grejo žoge tistega visokega igralca, kdo največkrat igra z glavo, pol imaš, ne vem, pod
podvrstico, ali kako naj rečem, prekrški, načini prekrškov določene ekipe, kdo dela največ prekrškov, preko koga gre največ žoga, ali gre to po levi strani, ali igrajo dolge žoge. Mi smo na vse podrobnosti se pripravimo, torej ne samo z tega, kak se gibat, neodvisno, ne, recimo, zdaj, če dam primer prejšnje igre Barcelone, ne, je predstavljala velik problem sodniku, kje stat, kak se gibat, ko se vse podajajo, si okrog 16, vsaki naslednji prekršek je lahko ali noter, ali zunaj, da nisi na poti, ampak da še vedno imaš pravi pogled, glavnem, vse to... Vsi utekajo iz vseh linij. Pa. Ja, vse poteka na zelo visokem nivoju. Pol se še na dan tekme z njimi slišiš, če ti kaj ni jasno, malo greš še skozi, on te še opozori na nekatere stvari, tako da imamo res to priprava je... To je v bistvu, tako imajo ekipe video analitika, imate vi tudi v bistvu... To je to. In tudi na evropski prvenstvu smo ga imeli pred vsako tekmo, torej, katero si bil delegiran, je to bilo slajdi, posebni sobi in priprava na reprezentance, bistvo analitika. Ne. Pa sta dva, mislim, sta samo dva dovolj za to, da pokrijejo tok velik tekem lahko? Za enkrat sta dva. Pa v bistvu ona dva večina stvari tako vlečeta ven iz baze podatkov. Ja, verjetno. Ja. Ampak tudi, mislim, ja, iz Vajskauta, iz gledanja tekem, ampak vem, da je ogromno dela. Eno trač vprašanje, če lahko pol tudi. Prej si omenil te troublemakerje, a vam pol tudi svetuje, kak se jih lotiti. Aj mi, ne vem, koliko smo s Komino, ne vem, o tem slišali noter, ne vem, play fair, ne, ali na tak način, ali da se jih ono opozori na oštro. Je to pa pol tvoja lastna presoja? Ne, to je naša lastna presoja, to je pristop samega sodnika, njegove osebnosti in vseh drugih stvari k vodenju tekme, kak se bo v bistvu loto nekih določenih igralcev oziroma na kaki način bo probal z njimi skozi tekmo funkcionirati, da ne bi prišlo do nekih, kak se temu reče, nervoze in tega. Ona dva sta bolj za analitiko. Drugo je vse stvar sodnika samega. Ne. In njegove osebnosti tudi na kaki način. Ne. To ne pomeni, da zdaj, ne vem, Slavko Vinčič pristopa enemu igralcu verjetno na ta način, pač kaj je del moje osebnosti in mojega načina sojenja, en drugi sodnik, recimo, ne vem, iz Nemčije, iz Francije, pa ima svoj stil in on pa pač na ta način. Zdaj pa, enkrat smo uspešni, enkrat nismo uspešni. To vas zdaj terminira na koncu v tej uspešnosti. Glede na vse te podatke, ko jih pač dobite pred tekmo, koliko časa pol se na eno povprečno, recimo evropsko tekmo, pripravljaš ti v tem primeru? Koliko prej sploh zvete, kdaj ste delegirani, pa kak je to? Dobro, jaz vem, da sem delegiran, zvemo, da si delegiran na tekmo za 7 zvešenih, pač 2-3 tedne prej, odvisno, koliko je vmes pauze, ne? Recimo 2 tedna, da je najbolj realno. Katera tekma je, kam potuješ, pa se zveza ali letal, recimo neuradno, enih 5 dni prej, ne, zdaj v COVID-u mogoče kak dan več celo, zato ker je težava z prehodom meji, moraš se organizirati testi gor dol, ne. Drugače pa je to bilo enih 4-5 dni prej, ampak je v bistvu tekma tajna. To pomeni, da se ne sme noben vedeti za to, zdaj, če govorimo o Ligi Evropa, Ligi Prvako, javno pa je znana tekma 48 ur pred kick-offom, ne, torej pred začetkom. Ja, pa imate pol to kakje posebne kanale tudi, da je tajno tako? Ne, ti dobiš v bistvu od te agencije, agencije, ki ureja prevoze, ne, dobiš v bistvu lete, ne, in tam predvedevaš, kam greš. Ti že oni povejo, da je pač UEFA takte delegirala na to in to tekmo, da pošiljajo lete, ampak da je pač tekma confidential, to pomeni tajna in ne moreš pač govoriti. Je to del našega poklica, da pač se ne govori, kam greš. Super. Nobene, v bistvu ne govori. Koliko pa pol, ko je Nace rekel, koliko ur ti porabiš, da se prepraviš za eno tako tekmo? Torej, ko dobim nekaj takega, se že začnem pripravljati in imam dostop do tega Vice Scouta, pogledam malo že vnaprej kak določena ekipa igra,
torej kot sem rekel, že prej analitično se lotim ne, načina igre obeh ekip. V tem času, do 3-4 dni pred tekmo, tudi pridejo ti PowerPointi, slajdi od teh analitikov, Gianvita in Kristjana. Pol pa v bistvu se skupaj z pol potujemo na tekmo, gremo še enkrat skozi s pomočniki na en dan pred tekmo, ko pridemo tja ali pa tisto jutro pred tekmo še enkrat se skozi, kaj smo že doma, da malo osvežimo, naredimo dogovor pred tekmo, se slišimo enkrat s temi analitiki, če je še kaj posebej, on že ve, ima kakšne informacije, mogoče boljše, kdo je, kakšna je verjetna začetna postava že zjutraj, ne? Kdo sigurno ne bo igral ali je poškodovan ali kaj takega, ker se to že lahko spet spremeni. Ne? Če en ključni igralec, ne vem, se poškodoval na treningu, ne igra, ne, pol je že vse lahko drugače. Ne? Tada v bistvu to poteka na fulenih faktorjev, ko si sploh ne mislimo. Te PowerPointe dobiš sam ti ali dobijo pomočniki tudi? Tudi pomočniki. Ne? Oni se pol pripravijo za vidika offside-a. Ne? Danes je to sploh zelo, zelo pereča tema. Moderni nogomet pa Liga prvako ekipe igrajo res zelo, zelo, če lahko rečem, zajebano za offside-eno. Vse na milimetrih je že. Pa eni visoko, zelo gor, ne se pomaknejo, mislim, res je. A lahko tu vprašam, glih za to sodniško ekipo pa pomočnike, kdaj je na tej poti, ko smo pregovorili, se v bistvu sploh pol formira neka stalna ekipa, pa se pač hodi skupaj okrog? Stalna ekipa se v bistvu formira nekje, ko prideš do nekega nivoja že mednarodnega sodnika, pa mogoče še malo več kasneje, ne? Ko že sodiš, mogoče Ligo Evropa, Ligo prvako, pol je v redu, da je non-stop konstantna ekipa, ki se poznaš, ker se čutiš. V Sloveniji to ni mogoče. Ne? V Sloveniji to ni mogoče imeti, zaradi tega, ker smo v bistvu smo mali in ne more soditi, ne vem, če imaš, jaz imam v ekipi Andraža in Tomaža, Andraž je z Ljubljane, Tomaž je z Slovengradca, to pomeni, ne vem, če sodiš ljubljanskemu klubu ne more biti pomočnik sodnika Andraž in teh primerov je ogromno. Ne? Imamo samo pet tekm na kolo, torej 10 ekip, tako da je težko v bistvu delegirati v Sloveniji konstantne ekipe, ampak nekje zunaj se pa kasneje pa formirajo konstantne ekipe, torej neki timi, ki pol delujemo manj ali več vedno skupaj, ampak tudi ni izključno pravilo. Pa to si sami izberete, mislim, preferenco neko date, pa vas pol... Ja, v bistvu želje se že upošteva, ampak to je delegirano strani Zveze nogometnih sodnikov in UEFA. Aha, tudi UEFA, tu zraven za linijski. Na tem nivoju je definitivno UEFA vključena. Ok, lahko vprašam, pol, zdaj, ti si se pripravil na tekmo in vi grete na tekmo. Zdaj, v Sloveniji imate pravilo nekje eno uro pred tekmo, morate biti na štadionu, ne? V Sloveniji je uro 15, uradno, zdaj, ko je VAR, ko je VAR, pridemo malo celo prej, predvsem VAR in AVAR, torej pomočnik VAR-a prideta še prej, da se vse skupaj sproba, tehnika gor dol. Pride se na tekmo, pogleda se igrišče, igralne naprave, vse skupaj dresi, se preoblečeš, narediš mogoče kakšen dogovor pred tekmo, ne, v Sloveniji se, ker pridemo iz različnih koncov, pol to naredimo prej na kakšni kavici ali pa v slačilnici, pol pa se grevanje, pa tekmo. Ogrevanje imate vi določeno ali imate prosto? Ker zdaj tudi na mednarodnih tekmah je zelo dobro označeno, kje se kdo ogreva, tudi vaš prostor je, ko ga včasih ni bilo, ne? Koliko je to zdaj? 2-3 leta, ni več, ne? Kolikor se meni zdaj... Pa je zdaj že nekaj par let, ne vem točno koliko, ampak ja, je neki naš prostor, da imamo v bistvu ta trojka, pa prej nas je bilo celo pet, ne? Ja, ko so še točno, piti dodatni zbiki za golom, ne? Da se grejemo, tako da res rabiš neki svoj prostor, ampak tudi v Sloveniji ni problem, v bistvu uporabljamo enakega. Tujina, mednarodne tujina tekme so velja isti protokol, ali morate biti še prej na štadionu?
Ne, manj ali več isti protokol, recimo uro 30 prej je, okay. je nekaj čas. Zdaj, ponavadi igralci sprašujemo, kakje imajo protokole lastne pred tekmami. Maš ti pol tudi svoj protokol, ne vem, da se umiriš, da se pripraviš, da ja, narediš neko meditacijo, ko se bojo vsi drli. Ali je skrivnost? Ne, v bistvu ni nič posebnega, nekega protokola, ampak v bistvu je, ne vem, zjutraj, kot sem rekel, že v hotelu pojemo skupaj zajter, pol se naredimo zadnjo pripravo na tekmo, ki sem jo opisoval že malo prej, ne, torej dogovor pred tekmo, skozi malo še posnetke, zadnji tisti tok z analitikoma, pol gremo pojemo kosilo, po kosilu pa počitek. Ne, in je počitek to ponavadi ene tri urce predno štartamo na stadion. Ampak ta počitek je v bistvu ta nekaj vrste moja meditacija, jaz ponavadi zaspim za kako urco, pol pa se začnem pripravljati torbo in to je to. Ja, a je ti mogoče osebno čutiš, da ti je teže recimo te večerne tekme soditi, kjer so večerni termini, predvsem evropske tekme, ane, z vidika zbranosti ali... Meni tok navajeni zdaj večinoma, da je. Meni glizare tega počitka mi bolj odgovarjajo nekako noče tekme. Aha, okay. Koliko pa zaspiš, koliko pa individualnost. To bi nad se mogel vprašati, koliko pa spiš pa lahko po tekmi, ko si cel adrenalinski? Po tekmi pa redko. A to isto ko igravci. Ja, to je po tekmi pa... V bistvu se vležeš, pa sodiš še enkrat. Še premilevaš vse, a ne? Ja, vse. Ja. Sploh, če je bila kakšna stresna tekma, po mojem, da je to. Če pa je še kakšna sporna situacija ali pa napaka, pol pa je to še traja, ko sem mu eno noč. Ja, to si pol tako je Jokić rekel, ne? Najhujiš mu je to bilo, ne, mislim, mu je, ne, da ob 11. konča, pol pa do 6. zjutraj ne more zaspati, ob 7. Ja. Pa na letalo. Ja, isto. Čisto, to je točno to. To je točno. Ja. A se, zdaj, če samo letim tukaj, sem se spomnil, tudi s kakim psihologom pol sodelujete, da je mogoče na ravni prav UEFA, FIFA, da imate kaj, kako podporo oziroma pač pomoč tukaj ali individualno ali pa kaj? Ne, to je bistvo organizirano skupinsko. Bolje prepuščeno individualno, trenutno. Neke osebe, ki bi bila prav zadolžena za ta način, torej za to nimamo, ampak jaz zaenkrat se ne koristim tega. Vem pa, da nekateri sodniki pa ga imajo. Ker je vsem dost na to veliki, temo. Ne? Ja, točno to. Vsem razumljivo. Ne? Če, kaj pa polčasi, pa to, koliko pri vas gledajo polčasi, rečemo, če govorimo na takih, ko je štadion 50, 60 ali pa več tavžent ljudi, pa ne vem, ker je verjetno adrenalin, šprica, vse posod. Ne, ne samo pri igralcih, pa pri navijačih, ampak tudi pri vas. Ne. Koliko to zgleda, ko prijete vi v polčasu? Smo videli tudi, zato sprašujem, ker isto tam, ne vem, skomino pokaže, ko sedi, pa ravno to, da poskuša se umiriti nekje, ne, note, da bo lahko šel v drug polčas ali pa ne vem, enega drugega. Ko se vidi, da se človek vase povleče za to, da se umiri pa da se zbira. Ne? Ja, torej, da glih tistih 10-12 minutah, da se zdihaš, psihično malo umiriš, da razmišljiš, kaj treba paziti v drugem polčasu. V bistvu funkcioniramo vsi enako, kot ste videli na tisti se. Ni vam lahko, v glavnem. Vsako delo je, ima svoje zahteve in svoje, kako se reče temu, težo, ampak je kar stresno. No. Je kar stresno. Dober, si pa v prvi vrsti, ko gledaš gole. Ne? To je pa, kar bliže ne moreš biti. Ne? To je pa res je. Pa upaš, da je bilo vse čisto. A ti uide, kdaj je tisto, kura ga je zvizno, ali pa neki, da si sam pri sebi rečeš ja, svaka čas za tale gole. To verjetno tam med povezavo vašo, pol komentije, kakvi komentarji. Sigurno časih rečeš. To sem ravno zdaj mislil malo napeljati, koliko je mogoče ta vloga, koliko so vloge porazdeljene v neki ekipi sodniški, tudi mogoče glede komunikacije pa tega,
dober linijski, tak imate pač ta neka pravila, kaj mora kdo sporočati, ampak mogoče tudi med sabo, da, da se pol določite, ti glej mogoče bolj te igravce, ti glej bolj te igravce, ali imate kaj? Ne, v bistvu gre bolj za, za torej deljenje pristojnosti na, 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 na določenem trenutku. Ne? To pomeni, ne vem, če žoga odvija recimo blizu kazenskega prostora na desni strani, pol gledam jaz tisto smer, pa pomočnik z druge strani, ki je na tisti strani, gleda z te smeri, pomočnik na drugi strani ti pazi hrbe, da se kaj ne zgodi za hrbtom, enako četrti sodnik glonem, gre bolj za deljenje, v vsakem trenutku gre za deljenje pristojnosti v določenem delu igrišča, ne, do kdaj gleda in v Pri nas na tem nivoju je to že kar utečena stvar, ampak vsekakor se pogovarjamo tudi pred tekmo. Ne. Pol pa se to spreminja glede na naravo tekme. Ne. Če imaš dva troublemakera, ki ne vem, vidiš, da se pokrivata recimo zadnji, pa obrambni, pa napadalec, pa da sta non-stop v kontaktu, da je non-stop igra na meji nekega faula ali pa celo možnosti kakšne konfrontacije, pa se pol kot koncentrirajo tisti sodniki, ki v določeni fazi ne rabijo gledati sam dogodek, recimo tam, ko je žoga, pa oni bolj pazijo na te stvari. Ogromno je tega, no? Ogromno. Glavna komunikacija, če bi vam posnel, je to konstanten pogovor v vsakem trenutku. Če, ne vem, če ste gledali to, če ste se zavzeli pri tem man in the middle, sodnik sprejme 1800 odločitev na eni tekmi v 90 minutah je zračunano strani teh analitikov za statistiko. To pomeni vsake 2-3 sekunde, na primer kot sodnik, sprejmeš neko odločitev. Ali je to sprememba smeri teka, ali je to sprememba hitrosti, ali je to je prekršek, ni prekršek, je out, ni out pri pomočniku, je offside linija, ni, je vpliv, ali ni vpliv. Mislim, ogromno tega, vsaki dve, tri sekunde. S tem, da ti še linijski zraven suflirajo, pa še četrti, kaj govori, pa še klop skače. Pa... Polči, pa reče, on igra, ne, pa ti z druge strani gledaš, pa mogoče za mene pa je faul, v glavnem je kere ja. Jaz bi tu sam... to komunikacijo. Posnetek ven, ja. Odporke, posnetek, da vidite, koliko je to enega govorenja. Jaz bi tu eno stvar bi rekel, ne, da tisti, ko ne vejo, na polovici, kjer je žoga, mora biti žoga ves čas nekje med tabo in med linijskem, na kateri polovici je linijski. Ne? To je neko osnovno pravilo. Tak, da ti ja, ves čas to je osnova, ki pa danes v modernem nogometu več ni tako striktna, ko je bila včasih, ker je nogomet tak hiter v bistvu in tak se hitro vse odvija, da v bistvu moraš non-stop spreminjati smeri pa hitrost. Zato je tudi odstopanje od te diagonale, ki si omenil, je danes malo večje, plus tega, zaradi tega tudi zahteva dosti večjo fizično pripravo s strani sodnikov danes, ko pa je to bilo v preteklosti. No sej, mogoče to lahko, da gremo v drugo temo, s tem, da jaz bi samo vprašal, vi, ki zgledate zdaj že z majico čez, ampak od spodi ste že skor ko robokopi, ne? Kaj vse imaš ti na sebi na tekmi, ne vem, nivoja evropskega prvenstva? Kaj vse se imaš za to, da imaš ali kot pripomoček, ali kot monitoring na tekmi? Torej, kot monitoring, zdaj prvo je monitoring strani z vidika telesne priprave, isto kot igralci. Torej uro, polar uro, ki ima pač srčni utrik z GPS-om, ne? To je stvar, ki jo moramo nositi in na vseh treningih in na vseh tekmah, ne? Ki smo pač spremljani strani odgovornih za fizično pripravo v Sloveniji in na UEFI. Logično vprašanje, koliko pretečete poprečno na tekmo? Pa poprečno nekje, jaz pretečem cirka 11 km, poprečju. Zdaj te bo nadce vprašal, koliko je high intensity teka, veš? Ja, ne bomo šli tak daleč. Ne, lahko. To lahko primo. Evo, na zadnji tekmi, v bistvu je razlika med tekmo, ali je to tekma, če govorim individualno za mene. Ne? Na poprečju evropski sodniki imajo 10 do 13 kilometrov pretečejo na Ligi prvakov. Ne? Ta podatek vem pač iz predavanj, iz seminarjev.
za mene sem vam povedal. Razlika je high intensity zona na slovenski ligi ali pa na ligi prvakov. Ne. To je tudi pri igralcih največja razlika. Ja, večja razlika je zato, ker pač je igra je hitrejša. Kaj pa je še bolj pomembno je to, da je tudi prekrško manj. Ne. Igra je bolj čista, prekrško je manj in to pomeni, da je žoga več v igri. In s tem pomeni, da ne počivaš enako dolgo, ko počivaš recimo na nekih tekmah drugega nivoja. Jaz mislim, da je razlika mi celo po 20 minut včasih razlika med Ligo prvako pa prvo slovensko nogometno ligo. Včasih sem po 15 minut, zdaj govorimo o prvi slovenski nogometni ligi, včasih po 15-20 na zadnji tekmi, ki sem jo sodil, sem bil celo 35 minut v high intensity zoni. Sem pa bil na evropskem prvenstvu, vem, tudi po 70 minut. No. Tak, da, zdaj sem šel iz enega ekstrema gor dol, ne, ampak ja, tudi taki parametri so. Ok, Nace, pred gremo na kondicijo, če lahko še oprema. Govorima v Indiji na mladinskem svetovnem prvenstvu, ker je bilo ful velika vlaga, takrat je tudi prvič bilo, da se udarec obrat lahko izvaja, ker ne rabi zapustiti žoga kazenskega prostora, to pomeni, da je bilo dosti čiste igre pri teh mladincih. Mislim, da sem bil eno tekmo celo 20 minut v peti zoni. To je zona na 93% maksimalnega odripa. Ja, se to, ne. Zdaj, če sam se štejemo tiste informacije od prej, kao se morate razmišljati med tekmo, pa koliko biti pozorni, pa koliko odločitev sprejme sodnik in to v tej high intensity zoni ali pa celo v peti zoni, to je pač noro, pol ko daš skupaj. Res, res, res. Super. Dej še ono, da sam, kao vse še imaš pol ti na sebi. Kaj vse še to pomeni, da naštavil sem ta Polar, GPS za pa heart rate, pol pa je v bistvu ta komunikacija, ki pa je lahko ali na eni strani roke, ne? Na Ligi prvakov imamo pa en nemški sistem, ki ga imaš na obeh dveh stranih to anteno, ne? Pač transmitter pa receiver. Ne? Okay. To je za komunikacijo. Pol pa je še možen bip, ne, za zastavico, ampak tega se danes več manj ne poslužujemo, ker komunikacija dela brezhibno, tako da v bistvu ti pomočnik kar javi, da ti je pač pomahal, ti javi preko komunikacije, tako da ta bip ne uporabljamo. Včasih pa smo imeli celo bip na eni roki, na drugi roki komunikacijo, če bi slučajno komunikacija pač ne delala, pol si pač imel ta bip kot vrbo. Zastavica je imela gumb in ga je stigla. Ja, in pol je pač to vibriralo ti na roke. A to pa za to, če žoga prečkala gol, to pa se ne uporablja. No, to pa imamo še zdaj. To pa je tam, kjer je goal line tehnologija, pa kjer je VAR sistem, to na Ligi prvako, pa na Ligi Evropa v večini tekem je. To je pa še dodatna ura na drugi strani, ki je pa v bistvu ti vibrira, če je žoga zapusti torej, če je gol, ali pa zdaj celo te nove ure imajo tudi vklopljeno ta VAR funkcije, ne, če bi slučajno ne delala komunikacija ali pa se ne bi slišali zaradi, ne vem, nekih zunanjih vplivov, ti tudi vibrira pa ti reče, ne vem, kličem te na ogled, torej na on-field review, torej tja na monitor ali pa, ne vem, check complete, to pomeni, da je končan pregled, da lahko nadaljuješ igro in pač te stvari. Tako da, zdaj, če naredim rezime, dve uri, heart rate, GPS, pa komunikacija, bodi si na obeh rokah ali pa na eni roki. Tako da, pena za narisati na tleh. Pena zade nas. ampak eni sodniki imajo pa tudi po dve ure na tekmi, ne, za štoparco, ne? Tudi ja za rezervo. Če slučajno. A si imel kak primer, da ti je kdaj tako ok odpovedalo? Ja, ali se mi stisne, pa mi se ostavim, ampak vse imam pomočnika, pa imam četrta sodnika. Vse je pod kontrolo. To ni foto finish, da bi moglo biti. Ja. Ok, a lahko še tu pri komunikaciji, jaz vprašam, VAR se ni veš čas v vašem pogovoru noter. On se posebej priključuje. Ne, VAR je v bistvu... to je odprta komunikacija, torej VAR je definitivno non-stop v našem pogovoru lahko enako kot pomočnik. Ne? Aha, torej komunikacija je non-stop, ampak govori s tabo le, ko je to
potrebno oziroma takrat, ko je on pristojen, ko mora. Ne? Ja. Je zanimivo, vas je zanimivo gledati, ker takrat, ko ti poslušaš VAR, ne, ali pa vi, ko poslušate VAR, ponavadi sam stojite, poslušate in potem rečete ok in tist, kar ti je on razložil, sodite naprej ali pa grete sami na ogled. Ja, imate to tudi tak dogovor, da ga ti ne sprašuješ? Ne, vse to v bistvu niti ni toliko dogovor, to je stvar spet nekega določenega protokola oziroma navodil. Ne? Ja. Torej, VAR, zdaj, če ga samo na kratko pišem, VAR je v bistvu projekt FIFA, UEFA in pa kot take nogometne zveze Slovenije, da v bistvu zagotovi regularnost same tekme, tako da odpravlja v bistvu tiste ključne jasne in očitne napake. To gre v primeru samo... Ki lahko vplivajo, ki močno vplivajo na rezultat, ne? Ja, točno. Torej gre za zadetke, ja. Gre za kazenske udarce, gre za direktne rdeče kartone in pa za napačno identifikacijo igralca, torej za te štiri. Ja. Torej za tiste v bistvu stvari, ko če bi bilo nekaj narobe, očitno narobe in jasno narobe, bi drugi dan vsi govorili o tem. Vsi mediji, vsi... Ne, zdaj, če sodnik, ne vem, pogreši, da ni dal rumenega kartona, ali je dal v bistvu o tem načeloma, to ni neki big deal, kak bi rekel. Zato je pomembno, če ti zgrešiš prekršek, recimo, in ja. Iz tega pride priložnost, ampak ni zadetka, se ne gleda VAR. Če pa zgrešiš prekršek, pa se iz tega doseže zadetek, se pa gleda potem VAR. Se pa gleda. Tako, to, okay. bi bilo isto, ampak ta prekršek mora biti jasen in očiten. Za ja. Mene, za tebe, za bilo koga. Ja, ne? Ampak se ti lahko zgodi, da ga nisi videl, ne, med tekmo, ker si bil pokrit. Seveda, na primer, prekršek in iz tega, ne vem, dve, tri podaje in takoj pade gol, ne, to pomeni, to je ta APP, mi rečemo attacking phase, ne, če je v tem času bil storjen prekršek nad obrambnim igralcem in je to v bistvu privedlo pol kasneje do zadetka, je to pol definitivno VAR situacija za pregled oziroma za ček VAR. Ne? Enako pri offside-u. Ne? Če bi recimo prepovedan položaj, pa bi bil dosojen kazenski udarec iz tega, ne? Pa tudi če je kazenski udarec pravilen, bo VAR pregledal offside. Ne? Ker če je slučajno bila podana žoga nekomu v offside, pa je dosegel zadetek ali pa je nad njim bil kazenski udarec, pol se gleda... Se vrne nazaj. Ja, se to se je že zgodilo, ne, na eni tekmi. Ja, zato sem rekel vsi zadetki, vsi kazenski udarci in pa vsi direktni rdeči kartoni. No, to sem že tudi jaz pač videl na tekmi, da je bilo pač... ni bil dosojen prekršek za najstrožjo kazen, se pravi za penal, ne, pa je bila kontra na drugi strani, so dali gol, po varu so gola razveljavili, pa je bil potem penal na drugi strani, ne. Se pravi, ja, tam, ko je bilo prvo, ne. Tako seveda, ker VAR rabi čas, ne, ti gledaš televizijo, ti v bistvu gledaš kot VAR, ne, si v bistvu tem voru, ne, to je ta video operation room, ne, kjer sta VAR in pomočnik VAR-a, ne, to sta dva sodnika, katerim zraven njiju pa je tako imenovani replay operator, ne. On je tehnik, verjetno. Ti gledaš kamero, z različnih kotov, pogledaš posnetek, predno ga pogledaš, pol če še preveriš, da ni slučajno v tem APP-u prišlo, ne vem, do offside ali do česa, predno se odločiš za kazenski udarec, ne? Da za tebe to je kazenski udarec. Torej, vse to moreš pregledati in šele takrat, ko si prepričan, da gre za jasno in očitno napako, ne? In da je to definitivno nedvoumno, pol šele kličeš glavnega sodnika in mu rečeš, ustavi igro, ali pa če je žoga bila izven igrišča, mu rečeš, počakaj, da pregledam. To v tem primeru ni problem, ne? Če je žoga gre izven igre, pol je čas, da se to pregleda, če pa gre na drugo stran, pa je tam gol, ne? Pol pa če je malo večja konfuzija, ampak definitivno VAR rabi čas, ne? Da vse to pregleda in se odloči. Ne? No, tu se mi zdi, da se mogoče malo neke konfuzije dela, ker v bistvu se sodniku še vedno, glavnemu sodniku, ki je na terenu, še vedno pusti določen prostor, neka svoboda presoja. Ne? Torej, sam, če je res toliko očitna napaka,
posreduje VAR, drugače pa se tu, a ne, če je pa mal tak... Ja, seveda ne, ker če bi... 50-50 če... pa ne moreš, a ne? Ja, ne, seveda ne, ne, ker 50-50 ja. Pol to že ni tako jasna in očitna napaka, ne? Ker če no, rečem... To, ampak, ja. Ko nekdo gleda od zunaj, pa vsakič reče, pa naj gre to pregledati, meni se je zdel to faul, ja? Ni, ja, ne deluje ni na tak dovolj, način, ne? Ja, ja no, kam bi prišli, ne? Mislim, ja, ni no, to se. Dovolj, ne? Torej, gre, VAR ni idealen projekt. Ne? To ni projekt, ki bo izločil vse pomankljivosti sodniškega vidika na igrišču. Ne? Ker to je v bistvu stvar, ki, s katerim se hočejo v bistvu izogniti katastrofam, nekim velikim napakam. Ne? Ne zdaj, da iščemo male kamenčke, pa rečem, Igor, ja, to za mene niti ni kazenski udarec, Nace bo rekel, to za mene je, en iz Anglije bo rekel, ko se igra moška igra, dajte nehajte, to ni nič, en iz Italije bo rekel, tak, ne, to ni to. Ne. To je stvar, mora biti uniformna v bistvu za različne sloge nogometa. Ne. Me razumete? Ne. Tako da, mora biti tisto jasno in očitno, tako da takoj, ko vidiš prvi posnetek ali pa drugi, da reče in Igor in Slavko in Nace, da reče ta, to je penal. Čuj pa, zakaj sta dva sodnika v VAR sobi? Glih zaradi tega primera, to pomeni, zdaj, če se vrnem to, kaj si prej opisal. To pomeni, imamo na eni strani možnost kazenskega udarca. Ne? Jaz vidim, da je možnost kazenskega udarca in začnem gledati pol tiste replaye, počasne posnetke, ne? V bistvu imam dva monitora. En monitor zgoraj je main kamera, ne? Ki jo gledaš non-stop. Spodaj pa imam štiri različne kamere, ne? Ki se lahko spreminjajo koti. Ne? Operater tehnik ti jih lahko menjava, ne? Ampak recimo imaš štiri, ki so pa po 3-sekundni delay. To pomeni tisto, kaj sem videl zgoraj na main kameri, pogledam še enkrat z različnih kotov dol hitro in ta ima 3-sekundni delay. To pomeni, da to, kaj, če zdaj rečem Igor, pogledam dol, čez 3 sekunde bom videl, bom še enkrat imel Igor. Ne? Aha, okay. Je razumljivo? Ja. In jaz, ko to preglejujem, igra gre lahko naprej. Tako se je zgodilo v tem primeru, ko si ga opisal. To pomeni, da mora pomočnik VAR-a gledati, kaj se dogaja naprej. In na drugi strani si imel gol ali pa kazenski udarec, lahko ima še en. Ne? Jaz pregledujem ta posnetek, ki se je zgodil na levi strani, on mora imeti kontrolo, kaj se dogaja dalje na igrišču. Spremljati TV program, kaj se dogaja. Ne? Tak, zato da imate tudi vi razdeljene, tudi v VAR-u imate pole razdeljeno, kdo je veš čas. V VAR-u so razdeljene pristojnosti in naloge, kdo kaj del, sigurno. Ampak, no, to je onsaj peri. Ja. To pa offside meri, une črte, ko vlečete. To dela VAR. To pomeni, VAR pol vodi operatera, operater ti hriše, ti ga pa vodiš. Rečeš, aha, daj mi point of contact, torej, kje je žoga odana, pol pa mu rečeš, zdaj pa narišeš, ne vem, za napadalca narišeš na rami, ali pa pač kjer del telesa je bližje prečni črti in obramnemu narišeš tukaj in pol se to vidi. Aha, tako da vi kot sodniki delegirate, kaj je one stisne pač. Točno. Aha, okay. Jaz nisem, sam tole bi vmes, nisem niti vedel, da v bistvu vsi sodniki ste pol tudi izurjeni za VAR sobo. Ne, niso vsi, to ne. Vsi ne. Mislim, ti osebno si že bil v VAR-u. Jaz sem že bil v VAR-u. Ja. Je redno v VAR-u. Tudi zdaj, ko je bila reprezentanca, je bil v VAR-u eno tekmo. Ja, sem bil VAR, pa zdaj bom VAR na Evropski ligi, ampak tukaj v Sloveniji smo leto začeli komaj s projektom, tako da smo komaj začetniki, v bistvu vsi, ne, in pač s časom bomo v bistvu vsi. Koliko kamer se pa potrebuje minimum, da lahko VAR izpeleš? Minimalno je po protokolu, jaz mislim, celo 4, ne, minimalno, ampak to je... Pač to so zahteve, ki so napisane. Mislim, da so 4, ampak mi imamo v Sloveniji od 6-9. To, kar se zdaj tekme. Kaj se zdaj uporablja v prvi slovenski ligi. Pa koliko je pa štadionov, ki lahko omogočijo to, da se VAR uporablja, ker niso vsi štadioni primerni za to? Ne? Zaenkrat so vsi.
Mislim, vsi imajo to možnost, ker na začetku leta... Vseh naših deset, ja. Aha, ko, mislim, da je bilo na začetku, sem se z enim trenerjem pogovarjal, da nekateri bodo, nekateri pa ne. Ne. Jaz sem tudi to informacijo dobil. Ja. Mislim, da imamo zdaj za vse. Mislim, da imamo vse. To je zdaj 30 sodnikov na tekmo, ali kaj in pol. Mislim, na krog. Ne, trenutno v Sloveniji sta tak samo dve tekmi. Aha, dve, tako je pravilo. Trenutno zdaj prvih pol leta imamo samo dve. Torej, v tem delu sezone imamo samo dve tekmi pokrite z varo. Namreč gre za zelo, zelo kompleksen projekt. Ne samo strani sodniške, ampak strani tudi tehnike. Ne? To je ogromno, ogromno nekih stvari bilo za postoje. Mislim, kdo ni v tem noter, bi si težko predstavljal, koliko je to enih tehničnih stvari. Samo tako, če banalno rečem. Torej, imaš produkcijo TV, imaš monitor na igrišču, ta za on-field review, torej ta za pregled, na katerega sodnik teče pogledati, imaš to VAR sobo, ta kombi, kjer, je, torej, kjer se nahaja VAR, AVAR, replay operator, torej samo povezava tehnično mora biti, ki prenaša v sliko, zvok istočasno s sodniki na igrišču, ki teče, v glavnem ogromno je nekih tu... Že skoraj ko koncert postavljajo, morajo biti tam prej tam pa zrihtati. Ta produkcija pa ti, ki so odgovorni za to, so 10 ur prej na tekmi. Torej ti operaterji, replay operaterji in pa produkcija, da vse to pripravi za določeno posamezno tekmo, so po 10 ur prej tam, že pridajo zjutraj. Odziv prvo ligašo je pa kak trenutno? Pa nisem zasledil, da je negativ. Verjetno pozitivno. Pol je že v redu. Ker pohvale redko dobite, pol je že v redu. Vadi odzivi, kaj se tiče sodništva, so vedno negativni, redko, da je pozitivni. Če je vse tiho, to pomeni, da je pozitivno. To pomeni, da je dobro. Odlično. Si pa verjetno precej rajš na igrišču, ko pa v kombiju noter, ne? Ja, ful jest. Mislim, ja, bolj se mi zdi, bolj se mi zdi, da mi ba mi odgovarja vloga na igrišču. Ne, stresno je. Mislim, plus ena stvar, ki je tu zdaj še bolj pomembna. Ne. Zdaj je v bistvu tak daleč prišlo, da sodnik na igrišču lahko, ko je tekma pod varom, ne, v VAR sistemu, sodnik na igrišču lahko pogreši, ne, v varu, pa skoro mu pa zdaj ne moramo oprostiti, ne, pa se spet zgodi, ker smo vsi samo ljudje. Ne. Ne, tako da je res... Aha. Res to stvar, ki je ne, še dodatno. Večja odgovornost. Ja. Toliko večja odgovornost, ja. Plus ja, tega, da je še početki, to pomeni, vsi smo s tem operaterji, pa glejte posnetke, pa je to dovolj, je to jasno in kaj to pomeni jasna in očitna napaka, ne? Se spreminja, ne, od dogodka, ne. Mislim, ne, vse to mora šiti, vse to mora biti v sekundi odločeno s tvoje strani, ne. Tako da, ja, bi okay. Rekel, da je zelo zahtevno delo varno. Okay, ja, že prej ste imeli toliko odločitev, zdaj pa še nekaj dodatnih zraven, tako da, noro. Dobro. A se malo vrnemo, mogoče na... Ja, to sem jaz hotel reči, ne, če se vrnemo malo na tisto kondicijo, mogoče, ne. Zdaj, glede na to, da si ti tudi zelo dolg, lahko rečemo, da smo se lovili, da smo začeli tole snemati, to dajo danes, ne? Ja, september pa konec avgusta je sploh ogromno teh različnih, torej tekem, bilo je blizu od, ne vem, kvalifikacijske tekme za Ligo Evropa, Ligo prvakov, play-offi, pol je bila reprezentanca, zdaj bila kar zgoščena, ne, so bili trije krogi, ne? Specifika, ja. Seminari so bili vmes, tako da je res specifika, zraven pa je še služba, ne. Ampak zdaj vprašanje imam jaz, kje ti uspeš trenirati pol, da lahko odtečeš 11 km na tekmo, če si skos nekje na poti ali pa sodiš? Ja. A si ko igral, si ko oni igralci, ko sam tekme igrajo, brez treninga, ali kaj? Evo, zdaj sem ga glih končal, predno smo se mi vsedli v službe, sem prišel glih ob 4, malo počival, naredil treninge, zdaj pa smo mi skupaj. Kdo ti delegira treninge? Treninge za telesno pripravo slovenskih sodnikov je odgovoren Mitja Novak.
za sodnike, torej pod odkriljem UEFA, evropske sodnike, pa dr. Werner Helsen, ki je pa, bi lahko rekel, en od vodilnih, najboljših po mojem na svetu trenerjev oziroma teh ljudi, ki že vrsto let spremlja, analizira in je odgovoren za telesno pripravo sodnikov v Evropi. Tako da dobivamo v bistvu po mailu od njih plan treningov, ki pa se seveda prilagaja odvisno od števila tekme v tistem tednu, števila potovanj. In kdo od teh dveh recimo pol tebi odreja? Ta na višji inštanci, to je UEFA, ali... Ja, oba narediti pa je. kontrolirata me oba, ne? Vsekakor oba, ne? Na slovenskem nivoju Mitja, ne? Na evropskem pa Werner, ampak platforma je v bistvu UEFA, na katero jaz nalagam te treninge in ima tudi Mitja dostop do tega. Vsaki mesec pol dobimo poročilo, ali smo dovolj kvalitetno trenirali. Vsekakor se vzame vedno za kup to, kaj sta prej omenila, kdaj imaš čas, ko imaš tekme, ko imaš toliko potovanj. Vsekakor, ko imaš v tednu, v sredo tekmo, pa v soboto tekmo, pa potuješ v torek na tekmo, pa v četrtek se vrneš, ne morejo biti ciklus treningov, mora biti prilagojen, ampak je tudi z njihove strani določen na kak v bistvu deluješ v teh izjemnih okoliščinah. Ne. V bistvu ne gre samo za kvaliteto pa kvantiteto, ampak gre za tudi počitek, gre tudi za torej, način v bistvu treningov. Ne. Morajo biti raznovrstni, ne smejo biti non-stop na full, ali kak ne rečem, tak da. A so to v glavnem tekaški treningi ali tudi moč, fitness? Torej, vse. Torej, če zdaj naštejem, v bistvu, v kaj pomeni raznovrstnost. En tedenski cikl, ko ima dve tekme v tednu. Ja, ne, ko je odvisno. Zdaj, če sta dve tekmi v Sloveniji, pol spet drugače, ko sta v tujini, če imaš potovanje, ne, ampak ve se. Če tekma danes, je en dan prej match preparation. Kaj pomeni match preparation? Torej, priprava na tekmo pomeni v bistvu malo večja aktivacija, par pospeševanj, šprintov, mogoče v bistvu 35 minut nekih takih stvari bolj einfoh. Na potekmi pa se ve, ne, aktivni recovery, kakšen bicikl, dober stretching, kakve vaje recimo za moč malet, ne vem, z gumicami ali pa kakšne take stvari, to je recimo te tri dni. Ne. In te vaje ti dobiš, kaj bi naj delal tudi? Ja, to je zdaj še že leta in leta, jih vem na pamet, se non-stop spreminja, ampak jaz si pač, to si individualno lahko zbereš, kjer ti pač tisti dan odgovarjajo, ni za to. Ne, točno, bolj se gre za tisto raznovrstnost, da se ve, kdaj delaš trening vzdržljivosti, torej high intensity trening, koliko časa moreš... To imaš ponavadi kaj, isto ko igravci v torkih ali kaj? To imam, odvisno od tekme, ne? Spet odvisno od tekme. To delam vedno tri dni pred tekmo, je zadnji dan, ko to delam. Ne? Na match day minus tri, kak naj rečem. Ne? Če je tekma v sredo, pol v nedeljo lahko naredim ta trening, v ponedeljek ga več ne delam. Ne? Ali pa plus tri, ne? Na ta način. To je high intensity trening, pol imaš speed endurance, torej ta hitrostna zdržljivost, trening moči, kot ste že omenil, to so pač različne vaje za moč, pol treningi za preprečevanje poškodb, injury prevention, to v bistvu, to je eno treningo, ki ga delaš v bistvu lahko dvakrat na teden po 15-20 minut je čist dovolj, ne? To je tako onih FIFA 11 ali kaj varianta? To so razni plenki, razni počipi, razne take stvari. Stabilizacije tudi za kolena, to. Pol imaš speed trening, šprinti. V bistvu to nekje je v tistem ciklusu enega tedna, kjer moraš imeti zajeto, ne, nekje 4-5 treningov, en dan je tekma ponavadi, en dan pa je obvezen počitek, torej totalni rest. Ti s tem polarjem tudi treniraš potem?
non-stop. Ja, vedno, ko na trening zato, se ker to, to, kar si prej povedal, se pravi, ti, ko narediš trening, priključiš uro na računalnik, zato da naložiš potem podatke na... Ja, naložim podatke na, na to platformo v EFINO in opišem bistvu, kaj sem delal. A moraš opisati tudi, ali kaj? Ja, ja, odpišem high intensity, zdaj recimo trening, toliko, toliko minut, čeprav se to na uri vidi, ampak pač da je lažji zajem podatkov, verjetno ga pač malo nekaj pa pol, koliko so dolgi tvoje treningi? Uro, uro cirka pa pol? Eno uro, cirka eno uro. Ja, cirka eno uro nima več čas. Res, to, ne, 10 minut, 12, 13, 14, 15 minut nekje se grevanje, se koliko... pa se lotim treninga, ne. Koliko sodnikov je na tem nivoju sploh, da imaš še službo zraven? Ja, na tem med redkimi, nivoju, ali... ja, po moje sem kar med redkimi na tem nivoju. Ne, ampak pač v Sloveniji pa v teh manjših državah pač to ni možno ne, in pač treba pač nekako to... Kombinirati. Ja. Kombinirati ne gre. Je pa tudi dosti slovenskih sodnikov, recimo pomočnikov, mislim, ki težko se znajdejo. Ne, mislim, je to zelo, zelo za kompleksna stvar je, ne, ker si toliko dni odsoten ne, in, in danes pa je težko zadržati službo, pa imeti, kako se temu reče, mir ne, v, v službi. Nekak na začetku te še mogoče, ko si na novo te tolerirajo, aha, se vemo, da si sodnik, pa bomo, bomo, bomo to že vzeli za kup, ampak kako to stvar odmika, ne, kako je tega preveč, pol sam veš, ne, da je. Mm. Težko bolj skupaj voziti, ne. Jaz v bistvu vozim tako, da imam svoje podjetje, pa sem sam sebi razporejam čas, ampak mi je včasih naporno, moram priznati. Ja, sigurno. Kaj, tujina, rečemo, v nemški ligi je sploh možno, da si ti sodnik na, na nivoju, pa da še hodiš v službo? Ne, oni so več ali manj profesionalci, ali pa imajo neko službo, ki je temu, temu delu prilagojena. Im kaj je pol, tudi zveza pomaga, da imajo lažje... službe ali časovno pa ne, ali ne. Nekaj delajo 4 ure na zvezi ali pa imajo pač tako, ne bi vedel podrobnosti, ampak vem, da je zelo velika, zelo, zelo, zelo malo sodnikov sploh, če omenim velike, bogate te države, nogometno, da bi, da bi sodniki delali full time job, ne, to pomeni poln delovni čas, pa še sodili na tem nivoju, ne. Mm. Jaz lahko rečem, da poprečil manjkam od doma samo zaradi sojenja, ne vem, 100 dni na leto, 100, nekaj, nekaj takega. Ne? No, se to sem hotel vprašati. To sem hotel reči, ti praktično letiš vsaj enkrat, če ne dvakrat na teden. Ne, enkrat na teden verjetno, ali pa da je tako, da je zdaj bila povezana tekma, ne, ko so bile kvalifikacije za, za to svetovno prvenstvo, pa sem bil 3 dni odsoten, ker sem imel s tekmo kot glavni sodnik, prišel en dan domov, pa naslednji dan letel spet za 3 dni, ker sem bil varsodnik. Ne? To pomeni, da je v bistvu v 7 dneh sem 6 dni manjkal. Ne? Zdaj spet grem ta teden 3 dni. Glavnem ta del, drugi del, mislim, druga polovica avgusta, september, pa pol je, je kar, kar naporn. No? Ampak se pravim, če, če so prvenstva, neka evropska ali pa ne vem, ko te ni po mesec dni ne, od doma, mislim, to bi mogel vprašati ženo, ne, ona verjetno si vse piše, koliko meni, ampak jaz mislim, da v normalnem, normalnem letu meni več kot 100 dni. Pa to ni leto prvenstva. Ne. Zelo cenima čas, ko si si ga vzel, za, da še tole vmes noter spraviš. Ali pa se ne veseli. Čuj, pa, ok, zdaj si omenil na konc, to je evropsko prvenstvo. Ne. Kaj to res pomeni en mesec biti nekje... To ste kaj na dnevni, da se mogoče še tega dela malo dotaknemo. Ne? Vi ste to dnevno, ste sodniki skupaj, ste skupaj v hotelu in to preglejujete, debatirate, komu pač iščete rešitve. Enako kot igralci, čisto isto. Čisto je. Isto. Meni, to je v bistvu prvenstvo, karantena, zjutraj. Zajtrk, po zajtrku trening, po treningu video analiza. Počitek, kosilo, po kosilu malo počitek, pol pa neka video analiza, nečesa, ali pa gledanja, ko se začne že tekme, gledanja tekm. V bistvu je to se ponavlja, no.
Pol pa, ko si delegiran na tekmo, se pa pripraviš na tekmo na bistvu enak način, ko sem ga opisoval na začetku našega pogovora, potuješ, prideš spet nazaj, samo da ne greš domov, ampak greš nazaj v hotel. Ne, prideš iz, ne zdaj sploh, ko je bilo v več državah, si prišel nazaj v hotel ali pa si direktno letel mogoče na drugo tekmo, bil četrti, ne vem, in se vrnil potem spet bazo, baza je letos bila v Istanbulu, sodniška, teda smo se nonstop vračali v Istanbul. Vmes pa klasično, torej, ne vem, trening izjutraj, prilagojeni na ta način, kot sem prej opisoval, ne, glede na to, kdaj imaš tekmo, ali je to match day plus, ne vem, minus 2, 3, odvisno, ali high intensity trening, ali je prav vse prilagojeno temu. Pol pa kakšno, a ste tam pol trenerje tudi imeli, te kondicijske, ko so skrbeli za vas? Tam nisi rabo skrbe, da si svoj tam, trening sestavljal. Tam ti skrbiš, tam ti avtobus te pobere takrat pa takrat. On se ne treba razmišljati. Ja, vse z njim ne rabiš misliti. Vse je zloženo, potekni te vrne, mislim, po treningu te vrne v hotel in ja, ogromno teh trenerjev, vsega organizacija, mislim, top. Koliko se je pa pol po enemu takmu dogodku vrnit v prvo slovensko ligo pa sodit? Ali pa v drugo. Ali pa v drugo. Ko tudi to imaš neko koto, verjetno, še imaš ali nimaš več? Mislim, jaz... Bi tu to lahko samo rečem, opišem kot eno, kot še večja odgovornost, pa še bolj, mislim, pristop je tako in tako na vsako tekmo vedno resen, profesionalen in vse, ne? Ampak ko se vrneš iz takšnega prvenstva, sploh ko sodiš, ne vem, te izločilne tekme, pa veš, da nekak si zadovoljen, kako se je vse skupaj izteklo, pol imaš še neki večji neki odgovornost, pa večji pristop, da zdaj, ko prideš, da ja ne bi nekdo s prstom pokazal na tebe, pa rekel, aj zdaj pa je prišel tukaj preko, da ne rečem kaj. Tako da, to je vsaj moj pristop. No. Ampak ta občutek velikosti štadiona, pa majhnosti, mogoče kakega našega, je pa... Tako, te kdaj razžalosti to? Pa mislim, ja pa ne. Želel bi si v Sloveniji, da ker imamo infrastrukturo, glede na pač velikost lige, države in imamo dobro, ne. Bi si želel tistih časov, ko je pač več ljudi prišlo na tekme, ampak da imamo polne stadione, ne samo v velikih, mislim, v derbijih pa te, ampak na vsako tekmo, da bi bili stadioni več ali manj polni, ne. Ker verjetno je občutek pol v Mariboru, kjer pač ti ne smeš soditi, ne? Če prav vemo, ne? Ko je Maribor poln, je verjetno lušno soditi, ali pa je tista prava adrenalinski občutek tam soditi. Sigurno je večji adrenalin, če je navijanje, naprimer zdaj je bilo v Murski, v soboto Mura Olimpija, vzdušje ful dobro, dosti navijanj, neke koreografije, je sigurno je večji užitek. Tudi za vas sodnike, ne, sam za igralce. Veda, mislim za vse akterje, ne, nosite tista vse skupaj, ne, malo drugače. Pa če sam žoge pobiraš na strani, ko je lepši v taki atmosferi, sigurno. To lahko zdaj primerjamo s tem, kaj je bilo v času tega COVID-a, ne, ko pač ni smelo biti gledalcev, pa se sliši vsaki, mislim, to je velika razlika. Vse ne v pristopu, da bi ti zdaj drugače, ne, isto sodiš, ampak nekak te, vse skupaj te bolj nosi, no, bolj te nosi, ne, ko je pon stadion, ko je... Druga tekma je tako. Navijanje, druga tekma, seveda. Vse tudi igralcem enako, jaz mislim. Ja, zagotov, tudi trenerjem. Trenerjem, ne skrbi. Ko se dereš, se celo igrišče, pa tudi mene sliši. Vi imate vsaj povezavo, pa se lahko zmenite vmes. Ali pa če ti kaj ne paše, zapiskaš, pa morajo vsi stati. Zdaj bi sam eno anekdoto, ko sem si jo tako zapomnil, kar se te povezave tiče komunikacije, ko smo prej govorili, se spomnim enkrat na prvi ligi je bila neka situacija in so gledalci nekaj skandirali dol proti sodniku oziroma so ga malo prekleli z tribune in pač vse je ostalo tiho, mi to poslušamo tam na klopi, pa pride stranski sodnik mimo, pa mora reče samo komunikacijo.
to je za tebe, veš. To je tebi namenjeno, veš. Ne za njega, za tebe. Tak da, imate tudi smisel za humor v vseh teh odločitvah, pa vsem, tak da, ja. Super. Pa ne, to smo navajeni, tudi teh stvari, tak da to je nekak, sem že enkrat prej rekel, poklicna deformacija, da te to več ne iztiri, ne, da je to pač stvar, ki se navadiš in v bistvu jo niti ne slišiš. Čeprav verjetno je vsem dober, da ti prije nekdo na konc tekme, ne samo takrat, ko se mu zdi, da je nekaj bilo narobe, ampak da tudi prije takrat pa reče svaka čast, imel si tekme pod kontrolom. Sigurno, ne, sigurno, definitivno kot sodnik, ko odpiskaš konec tekme, pa veš pri sebi, da je bilo vse ok, pa da še ti drugi v bistvu akteri na igrišču čestitajo, je to posebno občutek, mislim. Zaradi tega upravljaš to, kar delaš. Kdo ni bil sodnik ali pa ni sodnik, težko mu razložim ali pa težko opišeš to zadovoljstvo, ko veš, da si dobro odsodo tekmo, pa da ti vse tisti adrenalin, pa tisto vse skupaj neko posebno zadovoljstvo je to, res. Ja, ker vem, da ti sodniki, ki imajo daljše pauze, imajo kar neko kvoto tekm, ki jih morajo v pripravah odsoditi za to, da pride v formo. Ne? To pri tebi verjetno ni, ker praktično nimaš nikjer več pauze. Ne? Ti si ves čas v tem sojenju. Ja, definitivno. Ni off-season. Ok, a bi ti še karkoli rekel, da smo mi pozabili, pa da je pomemben del v sodniški ali pa v tvoji karieri? Ne, se mislim, da sem bil kar zgovoren, no, da smo več ali manj se dotaknili teh tem, ki smo jih prej že nekako telefonsko dorekli, da se bomo pogovarjali o njih, tak da. Mislim, da je... Nace, še imaš ti kaj slučajno? Nič kaj posebno. Jaz sem zelo vesel, da smo toliko enih stvari povedli, ko sem sam mogoče tudi presenečen nad marsikatero, verjamem pa, da kdo, ko ni vpet to, pa bo še bolj, ko bo tole poslušal zraven, ker je fascinantno v bistvu in tako Igor prej rekel, da je bil nek trenutek tam, ko je drugač začel gledati mogoče na sodnike, verjamem, da marsikdo po temle pogovoru bo tudi malo drugač pogledal na sodnike, ne, da ni, da sam prideš, odpiskaš in se imaš fajn, pobereš denar, greš domov, ampak da je to noro trdo delo in dejansko garaško glih toliko igravci, tako si sam tudi povedal. Definitivno res. Tako da ja, jaz res, hvala ti, da si bil na en center, želima ti absolutno, da priješ do kajega finala Lige prvakov ali pa evropskega ali pa svetovnega, da še to doživiš, pa te pa še enkrat pokličemo. Hvala vama na povabilu, pa vse dobro. No. Vse dobro. Hvala. Ace, srečno. Piskaš. Ja, odpiskamo. Tako. Odpiskali smo konec današnje epizode podcasta Iz centra v gol. Igor, Nace in celotna ekipa oddaje Iz centra v gol se vam iz srca zahvaljujemo za poslušanje in za čas, ki ga preživljate v naši družbi. Brez vas ta oddaja zagotovo ne bi bila to, kar je. Vabimo vas k poslušanju vseh naslednjih oddaj, ki so dostopne na Spotify, Deezerju, Google Castu, Apple Podcastu, TuneIn, YouTube. Lahko pa seveda pobrskate po svoji najljubši aplikaciji oziroma platformi, saj jih sproti še dodajamo. Če se vam oddaja všeč, vas vabimo in prosimo, da nas sledite in všečkate, saj s tem pripomorete k še kakovostnejšim vsebinam. In pa seveda, spremljajte nas še naprej na Facebooku in Instagramu, kjer objavljamo izseke, novice in napovednike naslednjih gostov. Veseli bomo tudi vseh delitev te in ostalih oddaj in pa vaših komentarjev in povratnih informacij. Hvala vsem za podporo in se slišimo naslednji teden, do takrat pa uživajte in lep pozdrav vsem.